How is the weather today? Today it is a cloudy day. The wind is blowing. I don't like the wind. So I will stay at home. Jožica je upokojena učiteljica razrednega pouka. Pri zgledni starosti, ima jih blizu 80, je bila ona tista, ki je sedla v šolsko klop. Tečaj mi ni dosti nudil, ne? Zato, ker sem bila res prav analfabet brez ene besede. Ko sem se pa lotila s CD-jem in potem načinu sama, sem imela več časa. Predelala je kar nekaj učbenikov, svoje znanje pa preverjala sproti s priloženimi testi. Sem se odločila, da bi bilo dobro, če tudi jaz kaj znam, ne? Da sem pol v penziji, odkar sem v penziji, začela malo bolj intenzivno, pa zato, da niso možgani na paši. Spodbujanju sivih celic pa so namenjeni tudi tečaji angleščine, ki jih bodo marca pričeli izvajati na Ljudski univerzi v Kopru. Večina teh tečajev je 50-urnih, vanje se vključijo praviloma starejši od 50 let. Nekaj dela v teh programih bo tudi z računalniki. Kdor z računalniki nima dosti izkušenj, se lahko vključi tudi v tečaj, kjer se nauči osnov. Letos bo tako teklo 10 skupin računalniškega opismenjevanja. Ti programi tečejo v Kopru, Izoli in Piranu. Tečaji bodo potekali dvakrat tedensko po 2 šolski uri. S prijavami pa je potrebno pohiteti, saj vedoželjnih na obali ne manjka.